Spoštovani najprej tekmovalci, mentori, starši, organizatorji. Prišli smo v neko čudno obdobje, ko se mladi sprašujejo, ali se sploh še kaj veliko izplača. Slišali smo besede kot vdor kapitala v izobraževanje. Imamo dvom v to, ali je Slovenija sposobna soobstajati enakopravno z drugimi ekonomskimi silami in kam naprej. Nekateri predlagajo podržavljanje vseh inštitucij, drugi vidijo rešitev v zasebnem sektorju. Ampak, če se človek vpraša, ali smo sposobni, ali imamo pogum, ali lahko, ko vidim te mlade, te tekmovalce, njihove uspehe, sem prepričan, da bodo mlajše generacije uspele tisto, kar nam mogoče ni. Globalizirani svet pomeni, da prav vsak izmed nas, in tudi sam sem se do izvolitve za predsednika državnega sveta ukvarjal z obrtjo, ravno tu, od zadaj v Plavi laguni, sem delal kot urar. Zgodilo se nam je, da ne tekmujemo več samo z urarjem iz sosednje ulice, ne tekmujemo z urarji iz sosednjega mesta, tekmujemo z urarji iz celega sveta. Globalni svet omogoča svojo novo tehnologijo, da so na našem trgu prisotni prav vsi. In tudi mi moramo biti prisotni na drugih trgih. Spretnost, znanje, visoka tehnologija in pogum. Samo to nas lahko reši v prihodnosti. Naša država je prav lepa. Nas je zelo malo, ohranili smo čisto okolje, imamo zavidljivo visok življenjski standard, lahko bi bilo še boljše. Kar nam manjka je produktivnost. Večina našega bruto domačega proizvoda je zasnovana na izvozu polizdelkov. Daljnoročno to pomeni, da mi ne dosegamo nobenih posebnih rezultatov na svetovnih tržiščih, kar nam ceno naših izdelkov narekujejo tisti, ki naše izdelke vgrajujejo v končne izdelke in s tem zelo dobro služijo. Če hočemo to stanje spremeniti, če hočemo družbo napraviti bolj produktivno, moramo biti sposobni izdelek osmisliti, izdelati vrhunsko tehnološko, hitro, poceni in kakovostno. Tekmovanja kot je Euroskills opremljajo mlade generacije z vsem, kar je potrebno, da ta cilj dosežemo. Jaz si želim, da bi vsako leto videli več mladih tekmovalcev, videli boljše izdelke in da bi naši tekmovalci na evropskem nivoju dosegali še boljše rezultate, kot jih dosegajo. Mimogrede, glede na majhno številčnost našega naroda, so naši tekmovalci na Euroskillsih v Evropi izjemno visoko uvrščeni. To se pravi, da znamo. Torej, vsem skupaj, ki ste tekmovali, čestitke v doseženih rezultatih in veliko poguma za v prihodnje. In dajmo, zmagajmo, osvojimo Evropo, osvojimo svet. Euroskills je pravzaprav del še širšega tekmovanja WorldSkills, ki že nekaj desetletij organizira poklicna tekmovanja, pravzaprav neke vrste olimpijado poklicev po različnih koncih sveta. V to organizacijo je vključeno preko 50 držav, ki sodelujejo na teh tekmovanjih, nekatere že od začetka, Slovenija pa od leta 2008. Po bolj skromnih začetkih smo letos organizirali skupno tekmovanje na gospodarskem razstavišču v okviru sejma Informativa, kjer so se mladi pomerili v 10 poklicih. To so mladi stari od 18 do 25 let iz slovenskih srednjih ali višjih strokovnih šol. Tekmovali so cvetličarstvo, slikopleskarstvo, mehatroniki, računalništvo, mizarstvo, kamnoseštvo in aranžerstvo, gostinstvo in kuharstvo. In pravkar smo razglasili
zmagovalce. Zmagovalci se bodo pa zdaj nekaj mesecev pripravljali na evropsko tekmovanje, ki bo letos v Gradcu. Tako da smo zelo ponosni na nje in bomo nudili kot organizator še naprej vso podporo. Koliko mladih se je pomerilo tokrat v Ljubljani? Zdaj tukaj na tem tekmovanju je bilo 30 mladih, ki so se pomerili na tem tekmovanju, so pa v nekaterih panogah bila tudi že pred tekmovanja. V svetovnem merilu in evropskem že začetki segajo tja po drugi svetovni vojni, ko so se začeli zavedati, kako pomembni so poklici za obnovo Evrope. Iz skromnih začetkov v Španiji je pol nastala pravzaprav to svetovna organizacija, ki organizira to tekmovanje. Je pa seveda za to tekmovanje oziroma ta sklop tekmovanj značilno zelo, da so relativno zelo zahtevna. Torej nekako drugače od tekmovanj, ki jih sicer poznamo, je tu vrsta disciplin, tudi zelo kompleksnih, zelo pomembna je vloga mentorjev in tekmovalci se resnično pripravljajo dalj časa. In kaj bi rekli, gospod direktor, kolikšno je zdaj v tem času zanimanje mladih za poklicno izobraževanje? Se povečuje. V zadnjih 5 letih se je vpis ne vse na žalost, ampak vendarle v številne poklice izboljšuje. Predvsem je pa tudi pomembno, da se vpisujejo mladi z boljšim uspehom, nekateri tudi z zelo dobrim in odličnim, ki spoznavajo, vidijo, da je to prav odlična pot za to, da gradijo svojo kariero, da so zaposljivi in seveda tudi uspešni in zadovoljni v svojem poklicu. Hvala lepa. Prosim.